Lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. Za projekt zapiranja odlagališča, izgradnja vzhodne brežine in sanacijo severne brežine na Cerogajke je bilo 30. marca leta 2022 na upravni enoti Ptuj izdano gradbeno dovoljenje. Del odlagalnega polja je že zaprt. Javne službe Ptuj so se triletnega projekta zapiranja Cerogajk lotili sistematično, po etapah. Do danes je bilo opravljenih približno polovica gradbenih del. Ja, do danes je bilo narejenega približno polovico dela. Zapiranje namreč se mora dokončati do konca leta 2025 oziroma nekoliko malo prej. Saj moramo še urediti vso potrebno dokumentacijo in papirologijo. Drugače pa sanirana je bila celotna severna brežina in pa bistvo vzhodno brežino je bila se pravi stabilizirana, potrebno je še šele samo zapreti. Drugače pa predvideno je, vkolikor bodo pač finančna sredstva dovoljevala, bomo nadaljevali se pravi v jesenskem in pa potem v naslednjem letu še z ta glavnim delom zapiranja, se pravi celotne gorne površine, se pravi vsa odvodnja, vsa drenaže, kaj se mora zaključiti. Glede na velikost sanacije je del, ki jih je potrebno opraviti, veliko. Dela je tukaj predvsem gradbenega, no zdaj iz tega področja ravno tukaj ne morem ravno govoriti, ne? Ampak moram pa reči, da so dela kar zahtevna, ker zahteva posebne stroje, vse brežina ni, predvsem zdaj, to smo videli na vzhodni brežini, ki jo tudi saniramo zaradi stabilnosti, je potrebno posebne stroje za to privlečiti na lokacijo, ne, se pravi z veliko žlico, da lahko pride iz dna brežine na vzgor, ker je moral odpadke nekoliko premetavati. Smo pa bili presenečeni nad samim stanjem teh odpadkov, to smo bili nekoliko res presenečeni, ker so ti odpadki še dejansko zelo stabilni, urejeni in se je dalo tudi lažje delati, tako da iz tega vidika smo pričakovali nekoliko težje, ampak se je izkazalo, da niti ni tak, zato se je dejansko stabilnost kot take brežine na nek način že zagotovila, potrebno pa še čakamo pa še na materiale, ki zdaj pridajo, gor to se pravi vsa folija, se pravi zemljina, potem nasaditev, potem smo zdaj še v tej fazi tudi uredili, mislim, naročen material za sanacijo odplinjevalnega sistema. Namreč mogli smo zmanjšati kapaciteto bakle kot take, ne za sežig, ker je bila predimenzionirana, smo jo sedaj mogli zmanjšati, to je predvideno zdaj še v jeseni. V splinski sistem na deponiji pa pride potem v naslednji fazi, se pravi v naslednjem letu, je predviden. Stroški celotne sanacije oziroma zapiranja Cerogajk odlagalnega polja se bodo približali 3 milijonom evrov, kamor pa niso šteti stroški 30-letnega monitoringa, ki ga bo potrebno izvajati.